Odvisni smo od antibiotikov, da bomo zaščitili naše družine pred uničujočimi boleznimi in pogostimi okužbami, vendar smo jih vzeli za samoumevne, kot pustimo prižgano žarnico, čeprav je ne potrebujemo. Pretirana ali napačna uporaba bo vodila k odpornosti na antibiotike, ki ne bodo delovali, ko jih bomo zares potrebovali. Zato upoštevajte zdravnikov na svet, kako uporabljati antibiotike. Prehlad ali gripa? Pozdravite se brez antibiotikov.